Hrana s tradicijo, ki je prevzela svet, prihaja v številnih variacijah in skoraj ni človeka, ki je ne bi imel rad. Pica. Če smo jo nekoč dojemali kot hrano revežev, že nekaj časa to ni več, peka pica je dosegla takšne razsežnosti, da jo uvrščajo tudi v Michelinove vodnike. Picopeki so izjemno cenjeni in iskani. Za dober izdelek pa je pomemben vsak detajl, vrsta moke, temperatura vode in pečice, čas vzhajanja testa. Prav nič ni prepuščeno na ključu. In zdaj smo dokončno aktivirali do tem, ne? The temperature is very important for the reaction in testo. Temperatura peč je odvisna od kukohidracije v testu. Temperatura, imamo temperatura štimana na 378 ali 380. Po glasih tudi o pizzeriji z najdaljšo tradicijo v Sloveniji in širše, kjer ostajajo zvesti sebi in obiskovalcem, pice pa že 50 let pripravljajo po istem receptu. V športu... Dišeča, okusna, že desetletja priljubljena, vse prisotna v Michelinovih vodnikih in na ulicah. Ne hamburger in bena jetijo, v bistvu ne more prehiteti, no, da bi jo nadvladala. Pogovorno hrana revežev, ki že nekaj časa to ni več. Hrana dosega zdaj neki razvoj in so v bistvu potrošniki vedno bolj zahtevni. Od neapeljske do romanske in ameriške. Pica prihaja v nešteto variacij, pri kateri je pomemben vsak detalj. The temperature is very important for the reaction in testo. Tole, kaj iščemo prvo. Kruh obložen z oljem, začimbami in sirom so začeli pripravljati že stari Grki. Recept so posvojili in ga dodelali Neapeljčani. V svet so jo ponesli italijanski migranti. Danes je ogromno vrst kombinacij načinov priprave pic, pojasnjuje Žiga Kelih, ki se je priprave najprej kruha učil na Škotskem, potem na Norveškem. Pice je pozneje spoznaval sam, s prakso, testiranjem različnih procesov, mok, peči. Ogromno v bistvu nekih vrst obstaja na nek način, ampak v osnovi sta pa neki dve, bi rekel tak, čist na grobu, ne, torej okrogla pica, ne, z robom, ali pa v bistvu okrogla pica brez roba, potem imamo pa te v bistvu variacije z debelejšim testom, ne? V bistvu in več vidacijo. Najbolj znana je neapeljska pizza oziroma napoletana, kot ti rečejo. Romana ima tanjše, bolj hrustljavo testo in je praviloma pravokotne oblike. Potem njujorška, detroitska, čikaška, ki jo pripravljajo v lito železnih pekačih in je podobna piti, ter vrsta umestnih različic. In vsaka ima svoje zakonitosti, pojasni Aleš Rekar, predsednik sekcije Picopekov Slovenije. Romana je pa ta romanski stil, manjši rok, del cajta se peče na manjši temperaturi, ne? 350 je za romano čisto. Zdaj mi pravimo pogača, drugače pa to podobno testo kot neka pala romana, pinsa. To testo se v bistvu dvakrat peče, ne? Zdaj ga bomo do polovice zapekli in po želji se nam važe isto kot na pico, samo se na drugi temperaturi peče, ne? Na del. Prava temperatura je izjemno pomembna, zelo striktna pravila pa veljajo pri napoletani. Za pridobitev certifikata, ki ga dodeljuje italijanska komisija, treba upoštevati vse zakonitosti, razloži Fabio Caruso, glavni pisopeke na ljubljanski pizzeriji. When it's baked, the temperature make it explosion. Okay. And the testo can grow very fast. And bake in 60-90 seconds. At least 450 degrees. Edini pravi napoletanski pici sta marinara in margarita, pica v barvah italijanske zastave, ki je dobila ime po italijanski kraljici. Saj naj bi jo, tako pravi zgodba, spekli ravno za njo. Na obeh je malo sestavin, da do izraza pride testo. Pelati. Pelati in oil. Pelati in sol. Sol. Pelati in sol. Mora bat oregano? Ne, oregano. No? Only on marinara and before you bake. No, in the preparation. We will see how it grows up. Čez dobrih 80 sekund je že pečena. Zaradi visoke temperature se testo hitro zapeče, hkrati pa v sebi zadrži dovolj vlage, da ostane mehka. Tudi ko je pečena, mora biti njen videz ustrezen. The color must be 1 or 2 centimeters at least. And must be fluffy, with a lot of air inside. And with this
specific point pikice. Torej, zlato rumena barva z značilnim robom in pikčastim vzorcem. Zdaj k bistvu, k najbolj pomembnemu delu priprave dobre pice, ki dela razliko, k testu. Zanj so dovolj le štiri osnovne sestavine, sol, moka, voda ter vzhajalno sredstvo. To lahko kvas ali droži, a kljub temu vsak picopek lahko pripravi popolnoma drugačno testo, ki pomembno prispeva k okusu pice. Najprej osnove. Tukaj imam jaz navadenih 10 kg moke, dodal bom eno kislo testo v tem 10 kg. Kaj pa je to? To je v bistvu neaktivno kislo testo, v bistvu ga mi dodajamo za okus. 260 g soli. Še 10 gramov kvasa pripravimo. 10 gramov date na 10 kilogramov. Ker ta testo itak počiva od 48 do 72 ur. Stresamo v mešalc. Nič sladkorja. Nič sladkorja, ker sladkorja je že v moki. Samo moka vsebuje 1,2% sladkorja, ne? Tako da se kvasovke lahko z tega napajajo. Zdaj bom počas dodal vodo. Led malo pa zato, ker ta led, ki se razbije, doda še volumen v vodi. Pa tudi malo jo skladi. Fabio Caruso pri napoletanski pici uporablja nekoliko drugačne razmere in drugačen vrstni red sestavin. First we put water, kvas in droži, levi pomadre. Different kind of kvas. And we use to give more taste. So this we start with mocha, if you want to have a good product in the end. We mix two kinds of mocha. With the salt? Yeah, almost 50 grams for a liter of water. Narediti dobro testo pomeni upoštevati točno določene procese, izbrati dobro moko oziroma pravo mešanico mok. V tem prostoru v Novem mestu, ki ga bo zaradi hitro naraščujočih potreb kmalu zamenjal še večji, razvijajo recepture, organizirajo pekovske delavnice, pripravljajo testo za tri lokacije oziroma tri različne peči, v katerih pečejo svoje pice. Dodamo tudi kvas, malo količino kvasa, med 0,1 do 0,3% na količino moke. Prvo mešanje je vedno v bistvu, da se testo oziroma moka pa voda premešata. Ko nimamo več moke, začnemo testo gnesti. Takrat damo vedno na drugo brzino, torej če bi doma mešali, bi to bila neka peta, šesta brzina, če imamo do 10, ne, te male mešalice. Zakaj se sol dodala kasneje? Sol dodavamo kasneje, da dobimo v bistvu večjo moč pri testu. In pogledamo testo, v bistvu še je struktura čisto taka grudasta, ne, in če ga raztegnem, v bistvu še ni gluten razvit. In mi zdaj hočemo z gnetenjem doseči, da se gluten razvije. Po 7 minutah hitrega gnetenja je testo povsem drugačno. Bolj sijoča, ne, in tudi če ga raztegnemo, le, in zdaj smo dokončno aktivirali gluten, ne. Nekateri na koncu dodajo še olivno olje. To je to. In v tej fazi gre testo za nekaj ur na prvo vzhajanje. Pogledaš, tako kot malukans, kaj je fajn, lepo vzhajeno, lepa struktura. Na to oblikujejo značilne hlebčke, ki bodo v hladilniku počasi vzhajali še 24 do 48 ur. S tem bo testo bolj okusno in lažje prebavljivo. Pica je k nam prišla pred točno 50 leti. Pizzerija z najdaljšo tradicijo v Sloveniji in širše še vedno stoji na isti lokaciji. Bila je novost, ko je večina Slovencev pice lahko jedla le v sosednji Italiji. Naval je bil nepričakovan. Ali obec je bilo ogromno, ogromno. Čakali so vrsti. Takrat smo zavijali v polje, ni bilo kartonov. Jovanka Golubović je vso svojo delovno dobo preživela v tem prostoru, v strežbi in kuhini, 45 let. Njeno ime je krasilo naslovnice časopisov in tudi danes enako pico lahko naredi z zaprtimi očmi. Katera pa se naredili? Izrednjo jajce. To je taka klasika, ne? Klasika, ja. Zeli pa brez jajc. Zakaj tako male pice v parmi? Zato, ker je pič taka ne gre večja. To bomo dali to v peč. To je neka posebna peč. Ja, in počasi gre. Počasi se premika. Premika se i...
Od začetka pa tam se počaka. Take peči so nekoč imele vse jugoslovanske pizzerije. In tukaj jih ostajajo zvesti. Koliko časa potuje pizza? 6 minut. 6 minut? Treba včasih tudi ročno vrteti. Ja, ne bi se vrtelo, bi bilo treba, da samo te. Sam če slučajno temperatura, pa če je peč prazno, se mora malo vrteti, da se ne zaške. Ja? Ja, ali če ni pečena, se da malo nazaj. Jovanka je recepturo za testo, ki so ga pekli v 70-ih letih, prenesla na vse picopeke, ki so sem prišli pozneje. Še danes ohranjajo tradicijo in pice pečejo na popolnoma enak način. Testo je tako, mora biti rahlo, ko se zamesi, staja, potem še hlebček ponevamo, tudi mora skajati. Bili so drugačni časi, se spominja. Ljudje so sedeli ob točilnem pultu in gledali ves proces priprave pice. Takrat smo na roke mesili, rezali, sir ribali, pilati naredili, vse na roke. In ta prostor, čeprav nekoliko predrugačen, še vedno izžareva zgodovino, tradicijo in okus tedanjega časa. Dve leti opažam, da so ratelj picopeki zlatari, kar je zelo super. Vsaka pizzerija se bori za svojega picopeka. Od njegovega znanja in izkušenja odvisna tudi poslovna uspešnost. A pri nas so picopeki večinoma samouki. Kje se picopeke je učite? Če odkrito povem, v Sloveniji bolj en od druzga, a ne, zelo malo kakšen šef razhira, pa pošlje svojega v Italijo. V Italiji je 50 do 60 šol. Trenutno vlada na trgu pa že nekaj časa veliko pomanjkanje picopekov. Izobraziš jih pa sam, recimo, ko k nam pridejo novi picopeki, jih pač upeljamo v naš način dela, v naše recepture. Šolanje v sosednji Italiji zahteva tudi znanje jezika, kar poleg finančnega vložka marsikomu predstavlja oviro. Za Karusa, ki je sicer doma iz Italije, je bila to prednost. My teacher was Giovanni Santapia. He's from Castellammare di Stabia, near Napoli. He knows how to prepare and how to bake this kind of pizza. He's a master. Peke pice se učijo tudi dijaki srednje poklicne šole programa PEK. V okviru praktičnega dela pouka pridobivajo izkušnje, a to so še vedno zgolj osnove, pojasnjuje Uroš Štrukelj PEK v pekarski delavnici v biotehničnem izobraževalnem centru Ljubljana. Čim bolj poenostavimo moka, voda, sol, da je čim bolj naravno in da dva dni počiva testo v hladilniku na 5 stopin. To je učna snov drugega in tretjega letnika, ki namenjajo zgolj nekaj ur. Vsak, ki bo želel delati kot dober picopek, bo moral usvojiti bolj poglobljena znanja. Tudi ga imam na ostro moko, da se ne razlima. Zato malo dan gor palato, ko se cvič preštimo. Glavno je to malo česta, malo soli, kakšen poprček. Odvisno, kaj vam bolj paše, da so pelato čim bolj okusni. Še malo sira. Na konca pa še malo vegana. Zdaj pa je pečena. Tekla se je 8 minut na 280 stopinj. Že dobrih 6 let pa imamo v Sloveniji tudi nacionalno poklicno kvalifikacijo za picopeke, a je do zdaj žal ni končal nihče. In ravno zaradi pomankanja kadra in vse večjih zahtev potrošnikov po okusnih in pristnih picah, njihova vrednost raste. Mislim, da so picopeke trenutno kar dobro plačani. Picopek, govorim, bi imamo metalo vreme 12 do 15 evrov na uro, se pravi mesečno, tam ne dobijene 2 ljudja pa pol. A dobijo to? Kukaj se s kakšnimi pogovarjam, dobijo. Da če imaš 50 pic, ali da ti ne more to, da če imaš pa ti 100 plus, ti pa seveda lahko dajo še več. Pridelava, vrsta žita, skladiščenje, način mletja, vse to pomembno prispeva k temu, kakšna bo moka in kakšen bo končni izdelek. Iz vsake moke ne moremo narediti dobre pice. Pri pici rabaš ti močno moko, da to fajn skrb drži, a ne? Moka je en pomembnih dejavnikov. Ostra, glasta. Ta je mešanca za pico je nekje vmes. To je mletje med ostro in pa gladko, med 500 pa 400. Pomembna je osebnost beljakovin, iz katerih se tvori glutenska mreža. Bolj je moka močna, več vode bo lahko upila. A ker testo iz takšne moke hitro postane elastično oziroma gumijasto, jo picopeki ponavadi mešajo in iščejo pravo ravnovesje. Pri nas mešamo 5 različnih mok, oziroma za nekak testato 4. In imamo za osnovo imamo italijanske moke, zato ker slovenske moke nimajo toliko beljakovin, pa dodajemo slovenske moke.
Moko prav za njihove potrebe prideluje tudi okoliški kmet, ne le zaradi beljakovin, temveč tudi načina mletja. Te visoko beljakovinske moke, večina, no, jih je mleta z valčnim mlinom. Ampak ni pa ta moka mogoče najbolj zdrava za nas. Zato vedno mi kombiniramo z moko, z mlino, ki je mleta z mlinom na kamen. Ne pregreva toliko v bistvu tudi moke, zraven tega pa v bistvu vedno, tudi če je bila moka, ostane neki del loščine od žita. In ta loščina v bistvu ima določena olja nad, ki nam v bistvu nekako pomagajo pri prebravi oziroma presnovi produkta, kateri je delamo, torej kruha ali pice. Ne? Oziroma količino vode v testu je treba prilagajati vsaki pečici posebej. Za peč, ki doseže visoke temperature, hidracija lahko nižja. Between 62-68%. Temperatura peč je odvisna od koliko hidracije v testu. Temperatura, imamo temperatura štimana na 378 ali 380. A pice, ki jih pečemo doma, morajo vsebovati več vode. Se domače pečice ne dosegajo tako visokih temperatur. Peče se dlje časa, zato testo hitro izsušijo. To testo, ki ga bodo pekli na 270 stopinjah, ima 80% hidracijo, kar pomeni, da je na kilogram moke kar 8 decilitrov vode. Ne le pečice, pomembna je tudi temperatura vode. Poleti je dosti topleje v prostoru, kjer mešamo, tega damo hladnejšo vodo, v bistvu po zimi pa je dosti hladnejše in tega damo toplejšo vodo. Ne? To vedno prilagajamo, da dosežemo končno temperaturo testa, ki ne bi smela presegati 25 stopinj. Če testo delate s kuhinjskim mešalnikom, pazite, da ga ne gnetete predolgo, saj ga s tem dodatno segrevate. Pica že dolgo ni hrana revežev. Jaz se včasih pohecam, da je to hrana bogatašev. Njena cena presega 15 evrov. To je pač posledica višjih stroškov. Ne? Nam so se kakšne vhodne surovine, ki so predstavljajo zelo velik del cene pice, podraže za 80-50% leto dni. Sestavine so boljše. Včasih se je dejal poceni sere, one, emantalerje, ne vem, edamce. Danes je to mozzarella, fjordilate, uporabljajo se bufale, borate. To so v bistvu vse bolj sveži seri, zdravi seri in pa tudi lažje prebavljivi. Tukaj imamo zdaj tri tipe, dajmo reči temu, mozzarele. To je osnovna mozzarela, ki jo uporabljamo na picah. Pri tej mozzareli v samem postopku na koncu poberajo vodo ven. Zakaj? Zato, ker ko jo mi damo na pico, nas pusti vode in ker če ne bi pica, se bi bila mokra. Bufala je mozzarela, ki jo uporabljamo samo na določenih picah. Vsebuje dost več hidracije. Pol imamo pa še tretji produkt, ki je v bistvu burrata. Burrata je bufala plus stracciatella. Kljub dobrim surovinam, ki poleg znanja picopekov delajo razliko in vplivajo na ceno, je pica v Neaplju, odkudar sodobna različica, kot jo poznamo danes, izvira, še vedno precej cenejša kot v Sloveniji. V Neaplju se marjetica je tam 4-5 evrov, kar je zelo, zelo ugodno. Ampak je tudi posledica, da oni imajo vse sestavine okoli sebe. Italijani zase zadržijo, kar rabijo in potem neke količine dajo ven. In za te količine moram priznati, da se kar borimo in to je povezano tudi s ceno. Je preplet preteklosti in tradicije na eni ter sodobnega pristopa na drugi strani. To je testo, ki je počivalo en dan. Vse ostalo pa naredi toplina. Veščina, spretnost in dovršenost. Sem naredil rob. Full extend disk. Ne le, da ni več ulična hrana. Pice so razvili do takšnih razsežnosti, da jih uvrščajo v Michelinove vodnike. And now we can add fresh basil. Univerzalnega recepta ni, variacij pri pripravi testa, kombiniranja nadevov in obliki toliko, kolikor je okusov. Za dober izdelek pa je, pravijo picopeki, poleg osnovnih sestavin, najpomembnejše potrpljenje.